Sveže tiskan Svet 24 prinaša. Prva laž Mira Cerarja, Alenko Bratušek Junkerju predlagal sam. Koliko imajo pod palcem slovenski poslanci? Odkrili smo visoke kredite, kmetije in celo zidanice. Umor dolenskega gostilničarja Vlada Pinteriča po 2 mesecih še vedno skrivnost. Svet 24. Od ponedeljka do sobote. Od 1. septembra kar 8 strani več za isto ceno. Svet 24. Za naročnike samo 70 centov. www.svet24.com.